predsednik stranke, prvi občutki? Odlični, zato ker je bilo krasno vzdušje na ustanovnem kongresu stranke. Jaz si nisem nikoli v življenju predstavljal, da bom podpredsednik stranke, še manj pa, da je to lahko tako prijetna zadeva, vsaj na začetku najbrž. Torej, eden redkih gospodarstvenikov, ki na tak način vstopa v politiko? Jaz sem bolj ekonomist, je pa res, da po našem izvršnem odboru, recimo, kar nekaj ljudi, ki so delali celo življenje v gospodarstvu, podjetniki, v poskarolje zraven kot svetovalci. Spravo, tega stika z realnim svetom gotovo ne bomo izgubili. Jaz ga imam tudi doma zelo veliko, tako da se ne bojim tega. Jaz imam še vprašanje, morda ankete precej visoko postavijo listo Virant. Zanima me, s kakšnim rezultatom bi bili vi zadovoljni? Eto teh sedanjih 14-15 odstotkov, koliko je več? Mi štartamo na čim boljši rezultat. Praktično vse ankete, ki smo jih videli do zdaj, so nas postavljene nekje med prve tri, kar pomeni, da pričakujemo eno od medalj. Če ne bo, bomo razočarani, oziroma bo to pomenilo, da smo nekaj narobe. V nadaljevanju kampanje bolj se bomo za čim boljše barvati medalje. Kako ste zdaj vi imenujete? Lista Virant, državljanska lista Gregorja Viranta? Kako je šlo pravno? Uradno ime stranke državljanska lista Gregorja Viranta. Skrajšano ime, ki bo uporabljeno tudi v teh komunikacijah, plakatnih in tako naprej, pa lista Viranta. Hvala. Hvala.